kakšnimi občutki pričakujete nedeljsko tekmo in koliko vam bo pomenila podpora domačih navijačev? Ja, podpora bo izrednega pomena za našo ekipo. Rabimo jo, ker smo novi v prvi ligi, nekaj fantov jih prve lige smo še ni igrali, tako da bi nas zelo pomenila. Občutki so pa pač ena nova zgodba je, tako da je malo, bom rekel, pozitivne treme, sam je že toliko tekem odigranih in da v bistvu, da neki kaj hudega ne bo. Katere tekme pa se v prihajajoči prvi ligi mogoče najbolj veselite? A to je težko povedati. Zdaj, vsaka tekma je izziv zase. Normalno pa je, da so te večje tekme, ki so večje, močnejše ekipe, ki se borijo za prvaka, ker bo tudi večje število gledalcev, da so, bo tudi verjetno večji adrenalin, tako da so te tekme, ki jih bolj pričakuješ sam. Vsaka tekma je pa pomembna za nas in točke moramo nabirati. Hvala za vaše odgovore in vljudno vabljeni v nedeljo na Žak.